Mestna občina Celje razmišlja o brezplačnem internetnem omrežju na celjskem Starem gradu. 5 nominirancev za letošnjo Veronikino nagrado. Cesta Celje-Laško spet terjala krvni davek. Nogometaši Celja po remiju v Kidričevem v petek proti Triglavu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Na celjskem Starem gradu tudi letos potekajo obnovitvena in vzdrževalna dela. Letos obnavljajo gotski palaci, dela pa bodo zaključili do septembra. Na mestni občini Celje razmišljajo, da bi na Starem gradu postavili tudi brezplačno, brezžično internetno omrežje. Z brezžičnim internetnim omrežjem bi tako omogočili dostop do svetovnega spleta turistom in obiskovalcem celjskega Starega gradu. Projekt je že v pripravi. Postaviti želimo sodobno omrežje, ki bo turistom, organizatorjem prireditev oziroma vsem obiskovalcem omogočilo dostop do aktualnih spletnih storitev. S projektom se bomo seveda potegovali za evropska sredstva mehanizma Wi-Fi for EU, s katerim namerava Evropska komisija financirati izgradnjo brezplačnih brezžičnih omrežij na javnih površinah. Evropska shema bo prvi javni poziv predvidoma objavila ob koncu letošnjega ali v začetku naslednjega leta. Namen je omogočiti varno in visokohitrostno brezplačno povezavo v občinah, bolnišnicah, parkih, knjižnicah in na drugih javnih mestih. Evropa bo financirala vzpostavitev omrežja, zato bo namenjenih 120 milijonov evrov. Javne ustanove pa bodo odgovorne za vzdrževanje sistema. Tako naj bi po Evropi do leta 2019 dobili vsaj 6000 brezplačnih Wi-Fi točk. Na vprašanje, kdaj bo projekt zaživel, pa vam ta trenutek žal ne moremo odgovoriti. Vsekakor pa si bomo na mestni občini prizadevali, da bi nam to uspelo že prihodnje leto. Na Starem gradu pa v poletnih mesecih potekajo tudi vzdrževalna dela. Na Starem gradu Celje so se vzdrževalna dela začela konec meseca maja. Podjetje Remont DD, s katerim smo sklenili pogodbo, bo predvidoma do sredine septembra letos prenovilo gotski palaci z okolico. Seveda pa vsa dela potekajo pod nadzorom in v skladu z navodili celjske območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Pogodbena vrednost del je okoli 55 tisoč evrov. Mestna občina Celje že od leta 1997 podeljuje najprestižnejšo nagrado na področju poezije v Sloveniji, Veronikino nagrado. Za letošnjo nagrado se potegujejo pesniške zbirke, ki so izšle od lanskega julija do letošnjega maja. Strokovna žirija je izmed njih izbrala 5 nominirancev. Letošnjo Veronikino nagrado bodo podelili 29. avgusta na celjskem Starem gradu. Pobudnica in avtorica tega prestižnega literarnega projekta je Fit Media. Poleg nagrade za najboljšo pesniško zbirko pa podelijo še Zlatnik poezije, nagrado za življenjsko delo na področju poezije in Malo Veroniko, literarno nagrado za najboljšo pesniško zbirko med srednješolci. Ja, veseli smo, da je že 21. tradicionalni zadnji torek v mesecu avgustu. Letos podeljujemo že drugič zapored kar 3 nagrade literarne, očitno se nam stvari kar množijo, tako da ja, se veselimo. Strokovna žirija, ki so jo sestavljali Ivan Dobnik, pesnik in hkrati predsednik žirije, kritičarka Jelka Kernev-Štrajn in Mojca Pišek, novinarka in kritičarka, je med prispelimi pesniškimi zbirkami izbrala zbirke Lud Šerpa, Gregorja Podlogarja, Center za slovensko književnost, Barbare Korun, Lud literatura, Veronike Dintinjane, Založba Goga, Borisa A. Novaka in E-besede, Iztoka Osojnika. Kdo izmed njih bo postavljal rad, bo znano konec avgusta. Kako pa je s številom prijavljenih na natečaj skozi leta? Mislim, da je pravzaprav ugotavljala strokovna žirija, da je skoraj enako. Približno 250 jih je vsa leta, res da je vedno več samo založb, ampak te so pač tako prihajajo in odhajajo, ampak približno 250 takih, ki je resnejših del. Znano pa je že, kdo bo prejel Zlatnik poezije in nagrado Mala Veronika. Za Malo Veroniko je že kar nekaj časa znana nominiranka oziroma dobitnica. Veseli smo, da je to pač iz Šolskega centra Celje, malo smo tudi lokal patrioti, ampak kot veste, to nič ne igra vlogo pri izbiri. In Andrej Brvar je pač dobitnik Zlatnika poezije za življenjsko delo. Doslej so Veronikino nagrado prejeli Iztok Osojnik, Aleš Šterger,
Josip Osti, Ciril Zlobec in Marjan Strojan, Milan Jesih, Miklaoš Komel, Milan Dekleva, Erika Volk, Ivo Svetina, Ervin Fritz, Taja Kramberger in Tone Pavček, Milan Dekleva, Jože Snoj, Andrej Medved, Barbara Korun, Primož Čučnik, Karlo Hmeljak, Petra Kolmanič, Meta Kušar in Ana Makuc. Ceste celjske regije so spet terjale visok krvni davek. V prometni nesreči, ki se je včeraj popoldan zgodila na glavni cesti Celje-Laško, je življenje izgubila 27-letna voznica osebnega avtomobila. Do nesreče je prišlo, ko je 48-letna voznica osebnega avtomobila iz neznanega razloga zapeljala na levo na nasprotno smerno vozišče, po katerem je pripeljala 27-letna voznica osebnega avtomobila. V silovitem čelnem trčenju je življenje izgubila 27-letna voznica, 48-letno voznico pa so z reševalnim vozilom odpeljali v splošno bolnišnico Celje, kjer je ostala na zdravljenju. Cesta Celje-Laško je bila zaradi prometne nesreče za ves promet zaprta 3 ure. V četrtem krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši velenjskega Rudarja na svojem igrišču z 0-1 izgubili proti Krškemu. Celjani pa so na gostovanju pri Aluminiju remizirali z 2-2. Celjane naslednje srečanje čaka že v petek, ko bodo na štadionu z dežele gostili moštvo kranjskega Triglava. Celjski nogometaši so po 2 zaporednih pozitivnih rezultatih nekoliko bolj sproščeni. Sproščeno, preveč sproščeno nikoli ni dobro. Najbolj pomembno je, da je ekipa trdo dela, tako je že ves čas. Želimo si seveda iz tedna v teden napredovati, biti bolj v igrani in na tem največ to delamo. In s tem sem zadovoljen. Na zadnji tekmi v Kidričevem so rumeno-modri 2 vodili, a na koncu remizirali. To je bila prva točka na gostovanjih. Dobro, zelo specifična tekma, v zelo težkih pogojih. Mislim, da smo prvi polčas igrali, mogoče najboljše do sedaj, si ustvarili priložnosti. Žal pa se nam rezultat ni poklopil. Potem v zadnjem delu tekme smo nekako uspeli zlomiti nasprotnika, pa spet dobili gol, tako da na koncu veliko pozitivnega, ampak tudi veliko slabega, predvsem rezultatsko, ampak to je za nami, imeli smo analizo, zdaj smo povsem obremljeni že z naslednjo tekmo. Zdaj je pred Celjani domača tekma s Triglavom, želja je jasna. Pa dobro, želja pred vsako tekmo mora biti zmaga, vsak športnik mora na tak način razmišljati, seveda doma pa še posebej moramo biti popolnoma osredotočeni. Vsaka ekipa doma mora stremeti k temu, da je nepremagljiva na dolgi rok. Sicer pa se Triglav pokazal kot zelo neugodna ekipa v Ikrana. Že lansko sezono so rekli z lahkoto osvojili 2. ligo, pa tudi teh prvih 4 tekmah samo en poraz, še to proti Mariboru. Zelo so igrani in pa zelo neugodni. In katere so največje nevarnosti zasedbe iz Kranja? Najbolj nevarni predvsem v tem, da je ekipa igrana zelo homogena, kompaktna, nepopustljiva. Tudi na zadnji tekmi z Olimpijo smo videli, da so zelo sposobni. Tako da so v vseh segmentih imajo kvaliteto, da je kaj najboljše, kaj najslabše, bomo pa se pogovorili znotraj naše ekipe. Celjsko moštvo si na petkovi tekmi želi številčne podpore domačih gledalcev. Ja, sigurno si želimo čim več ljudi na tribuni. Mislim, da na prvi tekmi so fantje res pustili srce na igrišču, dali maksimum, na koncu tudi aplavz tribune je veliko pomenil vsem. Tako da zdaj je druga tekma in vsekakor lahko obljubimo, da bomo se spet dali svoj maksimum. Petkov obračun Celja in Triglava se bo na stadionu z dežele začel ob 18. Jutri bo po večini sončno, popoldne in zvečer bodo krajevne nevihte, ki se bodo v zahodni Sloveniji pojavljale tudi v noči na četrtek. Ob morju bo pihal jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 19, na Primorskem okoli 22, najvišje dnevne od 29 do 35 stopinj Celzija.
V četrtek bo sončno in zelo vroče, predvsem popovdne in zvečer bodo krajevne nevihte. V petek bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine, deloma nevihte. Osvežilo se bo. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.